S tem se strinjajo tudi na Slovenskih železnicah in Direkciji za infrastrukturo, saj so skupaj z občino pristopili k idejnemu projektu. Železniška postaja je potrebna prenove, ne samo postajni objekt, ampak kot celota. Železniško postajo želimo povezati oziroma nekako priključiti železniški postaji tudi avtobusno postajo, kajti gre za osebni promet, javni promet, ki je prav, da se povezujeta. Povečan bo obseg parkirišč na območju sedanjih železniških skladišč, kot pomembna pridobitev za potnike, pa je načrtovan podhod do peronov in industrijske cone na Savski cesti. Razmišljamo o delu železniškega prometa na drugi strani, na Savski cesti, kjer pa želimo na območju dosedanje kurilnice, tako imenovane, urediti nekako tovorni terminal za tovorni promet, tako železniški kot cestni promet, da bi nekako ločili tovorni promet na industrijski strani železnice in osebni promet na mestni strani železnice. Veliko potnikov vstopa tudi na sosednji postaji Breg, zato so se na občini lotili gradnje večnamenske poti od odcepa za Šentjur do železniške postaje. Ta investicija je usklajena s Slovenskimi železnicami in Slovenske železnice so pristopile tako, da urejuje parkirišče, kajte tudi Breg je kar močna vstopna postaja z velikim zaledjem, kjer se veliko ljudi pripelje z avtomobilom do železniške postaje in je zelo smiselno ta ureditev. Želijo, da bi pešpot zgradili vse do vasi, vendar to ni odvisno zgolj od občine, ampak od Direkcije za infrastrukturo, še dodaja.